Čeprav so imeli mladi likovniki na voljo veliko motivov za ustvarjanje, jih je najbolj prevzela reka Krupa in še posebej njeni svir. Ja, to je pa res. Krupa jih je danes popolnoma prevzela. Vsi so si že našli svoje mesta ob Krupi, ob vodi, ob tej čarobni barvi. Zakaj ti je tukaj tako všeč? Ker je ta zid pa Krupa je lepa. Letošnji motiv mi je zelo zanimiv, nasploh Krupa je lepa reka, sicer žal, ker je onesnažena. Izviri narave so res prelepi in se mi zdi, da če hoče nekdo risati in se naučiti risati narave, naj pride sem, ker je zelo lepo. Mladim likovnikom iz vseh belokranjskih šol so se pridružili tudi učenci iz hrvaškega Oslja in novomeške osnovne šole Grm ter srednje vzgojiteljske šole. Jaz prihajam iz črnomalske šole, zadnja 4 leta sem pa na osnovni šoli Grm, Novo mesto, in bi rad tudi svojim učencem tole te izkušnje ponudil, seveda in jim tudi prikazal lepote Belokranja. In jim hkrati omogočil novo izkušnjo, slikanje v naravi, kar učenci zelo pogrešajo, pravi Strugar. Narava je tudi zelo lepa, pa vse, všeč nam je zelo. Ja, posebno je, ko ta voda šumi, pa lahko ustvarjaš v naravi, ker nisi v zaprtem prostoru. Pod njihovimi prsti so na slikarskem platnu nastajale zelo različne slike. Nekatere zelo realistične, druge bolj abstraktne. To je ta stena, ampak na malo drugačen način. Pač ni to, kar vidiš, ampak malo bolj abstraktno. Slike bodo razstavljene v kulturnem centru Semič v četrtek 19. oktobra. Povabili smo tudi že pomembne goste. Nato se bo razstava po 3 tednih selila v vse sodelujoče šole. Na koncu pa bodo slike krasile prostore semiškega podjetja Cambridge laboratorijska oprema, ki je omogočilo izvedbo letošnjega ekstempora v organizaciji osnovne šole Semič.